V letu 2016 si želim, da bi v občini Ivančna Gorica še naprej delovali tako povezano, da bi med seboj sodelovali in si pomagali. Torej, zavedati se moramo, da je pot še dolga pred nami, zato bomo mi kot strategijo pogledali naš razvoj, naše mestno občino do leta 2030. Lejte, 2016 mora biti to križišče urejeno. Da bo zelo zahtevno leto, v občini Šmarješke Toplice bomo izvajali nekaj investicij, vendar tako uspešno, kot je bilo leto 2015, sigurno ne bo. Naš glavni projekt je, kot je bilo že večkrat povedano, suhokranski vodovod. Pripeljali bomo do konca to dokumentacijo za preboj Roška Pionirska. Računamo, da bodo tudi gradbeno dovoljenje za Vežice, da bo tudi še nadaljevanje ceste Polo-Žverče, saj del, in pa nazadnje tudi državna cesta za grad Ambrus-Žverče. Da bomo vendarle renovirali cesto R1 v povezavi Trebnje-Sevnica pod Rojami. V prihodnem letu se želim, bom rekel, strpnosti v politiki, predvsem dialoga, in to naj bo temelj za odločanje tako v občinskem svetu kot v občinski upravi. Ja, upam, da se bomo svetniki malo bolj zbrusili, da bomo funkcionirali, da bomo le nekatere projekte uresničili, predvsem iz strani gospodarstva, turizma in tudi kmetijstva. Poudarek, kot sem že tudi povedal, smo dali na razvoj gospodarstva oziroma da se čim prej začne izvajati gospodarska dejavnost v gospodarski coni Zalog. Ja, 2016, mislim, da naše pričakovanja so kar velika, mislim, da so tudi realna, predvsem zagon suhokranskega vodovoda, normalno, da bi tekel suhokranski vodovod po programu in pa začetek izgradnje športne dvorane. Pričakujem, da bomo vse te zastavljene projekte, predvsem so tle na vidiku hidravlične izboljšave, upamo tudi na novo finančno perspektivo, da se bodo tle odprla določene investicije. Tako kot pravijo vsi moji kolegi župani, so tudi moje želje takšne.